novom podcastu Politike. Z vami sva Barbara Erženi in Suzana Kos. Z nama v studiju pa tokrat prvi predsednik, gospod Milan Kučan. Pozdravim. Dobar dan. Hvala, ker ste se odzvali v bilu. Ne vem, bi začeli s tem, kako ste, kako je država? Ja, jaz sem boljše kot država. Ampak je tudi država se na to ujmo odzvala presenetljivo dobro. Delovali so vsi državni mehanizmi, ki morajo, agencije, ki so napovedovali to ujmo, tako meteorološka kot hidrološke službe, aktivirale so se civilna zaščita. Odlično je se odzval predsednik vlade, predsednica države. Vlada je zasedala danes, zaseda državni zbor. Skratka, ta del države je odreagiral tako, kot je pač v takih razmerah potrebno. Še bolje pa, ali pa enako dobro so se odzvali pa državljani. Družba deluje, deluje hitro, deluje učinkovito. Gasilci in gorske reševalne službe, predvsem pa medsosedska pomoč, in če to vse skupaj nekako strnem, bi rekel, da so državljani v teh dnevih pravzaprav bili na svojem vrstnem referendumu in so povedali, kakšno državo si v resnici želijo, da si želijo državo solidarnosti, sodelovanja, vključevanja in medsebojne pomoči, se pravi drugačno, kot se o njej govori, da bi naj bilo jo potrebno šele spostavljati. Ljudje so povedali, kaj pravzaprav želijo, da jih politične delitve v takih razmerah pravzaprav ne, da jih ne zanimajo, so daleč od njih, to ni nekaj, s čimer bi se ljudje ta čas ukvarjali. Zanimivo, da ste omenili te politične delitve, tudi tako v splošnem ocenjuje tudi trenutna aktualna politika, aktivna. Minister za naravne vire je recimo rekel, da je ta katastrofalna ujma številne mostove porušila, da pa jih je nekaj v politiki postavila. Kako dolgo mislite, da bodo te mostovi trajali, da bo koliko časa bo politika enotna? No, po teh izjavah, po seji tega sveta za nacionalno varnost, so seveda govorili vsi enako. Ne, in ni bilo razlogov za dvom. To je enotnost, kdor ima vsaj košček srca in odkrušek z te zgradbe politične racionalnosti je seveda moral govoriti tako. Koliko časa bo trajalo, ne vem. Pak mene seveda skrbi nekaj drugega, da enotnost glede pač tega, kar se je zgodilo, in da je potrebno pomagati, da je potrebna solidarnost, da je tu potrebno tudi državno ukrepanje. Ne, je pa vprašanje enotnosti glede narave teh podnebnih sprememb. Tu pa seveda te enotnosti ni, ampak če te enotnosti ni, potem tudi kratkoročno teh ukrepov in posledic odpravljanja ne bo mogoče. Gotovo veste o tem, da je v tej naši, kako bi rekel, prevladojočo ali obladojoči desni stranki velika skepsa do tega, kar imenujemo recimo podnebne spremembe, da ne bi to bila levičarska izmišljotina, tudi govori se o tem, da je to trojanski konj, skozi katerega se pravzaprav želi pritihotapiti nazaj socializem in tako naprej. In če se na naravo teh sprememb, pod katerimi je pravzaprav ves planet, gleda na tak način, potem je seveda po mojem mnenju o dolgoročni enotnosti slovenske politike težko govoriti. Da je seveda glede same ujme in tega, kar se dogaja in kar bo treba narediti, pa seveda nihče ne bo tvegal, da bi od tega odstopil. No, ker ste že dali s tem, ko ste omenili največjo desno stranko, nastavek za naslednje vprašanje. Vidi se, da je SDS Janeza Janše zelo izkušena stranka. Takoj so prepoznali trenutek za promocijo. Ne dvomimo seveda v iskrenost tega, da so želeli tudi pomagati in so se takoj odpravili na teren in začeli čistiti to. Tega se drugi politiki niso spomnili, a ne? Ja, ne vem, to je pač stranka, ki ima organizirano mrežo in ni težko mobilizirati, ne? Ampak ne mislim pa, da ima ta stranka pobudo
pri vseh drugih stvarih. Prej bi rekel, da se poslužuje vseh trikov, ki jih obvlada, obvlada zlasti predsednik te stranke, tiste, ki so znotraj loka parlamentarnih, demokratičnih ukrepov, pa seveda tudi, ki so izven tega, z širjenjem neresnic, laži, trikov, ki jih poznamo pač tudi po nekaterih drugih avtokratsko vodenih državah, ne, recimo, ki se jih poslužuje tudi Orban, se jih je poslužal Trump, ne. To je pač nekaj, kar je na prvi pogled na obrobju sedanje politične pozornosti, ampak v resnici, ne, se mi zdi, da se bo treba s tem resno ukvarjati. To so stvari, ki jih ni mogoče kar tako pospraviti z mize. Vendar se zdi, da s temi triki, kot pravite vi, Janez Janša vodi igro tudi iz ozadja. Ali menite, da bi moral Robert Golob, ker je pač njegov največji politični tekmec, spremljati njegove izjave, ne vem, analizirati njegove govore in bi iz tega prepoznal, kaj načrtuje in jih prehitev, ker to se pač zdaj ne dogaja, ne? V bistvu Janez Janša prehiteva vladajočo politiko. No, kot sem rekel, ne, poslužuje se pač teh trikov, ampak kaj pomenijo ti triki? Pomenijo v bistvu metanje peska v zavore oziroma preprečevanje, da bi se uspešnejše reševali problemi, s katerimi je slovenska družba soočena in predvsem otežuje, da bi se začeli ukvarjati z prihodnostjo. To jaz ne mislim, da je to kakšna uspešna politika, to je uspešnejša, to je politika blokad. Ne? In te blokade seveda povzročajo nekako ne samo, da država in družba stojita na mestu, ampak da čas, ki pač teče in ta čas je tudi v svetu prelomen. Soočeni smo z mnogimi novimi stvarmi, ki jih prej nismo poznali, ne? In to seveda pomeni objektivno zaostajanje. Če pa pogledate seveda to vlado, ta vlada je vendarle soočena z nečim, kar je pravzaprav bilo vsem dosedanjem prihranjeno. Najprej je tu COVID oziroma njegove posledice, potem so te podnebne spremembe. Energetska kriza, ne? Energetska kriza, vse to, kar je prinesla ukrajinska vojna, ne, in zdaj so zadnje, mislim, tudi to, kar je prinesla ta poplava in ta, mi rekel, stvar, ki je povezana, če jih tako povežete v nek niz, vidite, da je to popolnoma nova situacija. Vlada pa mogoče, ker je bila neizkušena, je mogoče podcenila težavnost problemov, ki jih je nasledila. Navzven mora biti to ne bilo tako vidno, ampak ko se začneš pa ukvarjati in ko z mizo začneš včasih odstranjevati probleme, vidiš, mislim, da so ti problemi veliko bolj zakoreninjeni in če ni popolnoma, kako bi rekel, jasnih prioritet, oziroma če rečem drugače, če imaš preveč front odprtih in namesto, da bi jih zapiral, odpiraš nove, potem seveda nastanejo težave in ostaje vtis, kot ste vi rekli, da pač nekdo drug diktira tempo dogajanja v tej državi. Je to na nek način že vaša ocena vodenja vlade Roberta Goloba, da so podcenjevali probleme in da nima dovolj jasno izdelanih prioritet? No, da, mogoče ta izraz podcenjevali, ki sem ga uporabil, ni čisto najbolj primeren, ampak gotovo je, da niso vedeli, kakšna je težava problemov, s katerimi se bodo soočili. Se praktično od njih, če pogledate te vodilne ljudi, prej v politiki ni bil, ne. Ti problemi so pa nasledeni. Ne. Prav je, da zdaj pravijo, ne bomo se ukvarjali s tem, kdo je odgovoren za to, kar se je nastalo zdaj in odgovornost za to seveda je. Ne. In se ti problemi niso reševali. Če pogledate, mislim, recimo samo problem umeščanja v prostor. Ne. Mi prostorske zakonodaje nimamo. Prejšnja Slovenija, nekoč v Jugoslaviji, to je imela dobro prostorsko zakonodajo. Ne? Vrsto stvari je s tem povezanih. Kam so šli denarji iz vodnega sklada, tiste, ki so bile namenjene prav urejanje vodotokov in tako naprej? To se ni dogajalo v tej vladi, to se dogajalo v prejšnjih vladah in to se da ugotoviti. Tako da s to formulo ne bomo se zdaj ukvarjali z odgovornostjo. Ne? Ni pokrito to, da se nekoč ne bo vendarle postavilo to vprašanje odgovornosti, kot se bo nekoč postavilo tudi vprašanje za Šoštanje, še za marsikaj drugega. Čeprav, kar ste rekli, ne, da se ukvarjajo predvsem s sanacijo preteklih zadev, ne, ne bi se mogla strinjati z vami, da je Janez Janša in SDS kriv za to, da v bistvu niso nič naredili na področju zdravstva. Tukaj je bila jasna napaka Roberta Goloba, ki je pač izbral Danijela Bešiča Loredana za svojega ministra za zdravje, ki v bistvu tem času ni naredil veliko.
verjetno ne more držati pojasnilo, da so se razšli na vrednota, ker vrednot ne zamenjaš čez noč. Ne? No, lepo, da se ne strinjava, ker jaz se pa tudi s tem ne strinjam. Torej, prejšnja vlada je kriva za to, kar je v zdravstvu. Ne? Ta, to pa pač verjetno ni res. V 2 letih se slovensko zdravstvo ni sesulo. Jaz se ne govorim samo o tej vladi, govorim o prejšnjih, tudi o tej. Ne? Ta vlada je pa kriva za to, da seveda na podlagi tega, kar je ugotovila, ne, ni začela problemu reševati ali pa da jih reševala na neprav način. Ne vem, jaz se pač težko vtikam v kriterije, po katerih je predsednik izbiral svoje ministre. To je seveda tudi odgovorno strank. To je koalicijska vlada, ki je pač stvari predlagala, čeprav konkretno zdravstveni minister je zmenila iz njihove kvote. Ne. Ampak ne. Mislim, da je to v tem trenutku, če odmislim aktualno stanje zaradi poplav, je objektivno stanje v družbi prav na tem resorju na zdravstvu najbolj zahtevno. Tu je nagomilano vrsto problemov, ne, in se jih z enim zamahom in na kratek rok rešiti ne da. Ne. Tisto, kar pa more biti, je problematično, in kar se vidi tako tudi od zunaj, je, da niso postavljene prioritete, kje se pravzaprav ta niz problemov začne reševati, zato da se cela lestvica potem lahko na tem prvem kamnu začenja tudi na novo graditi. Ne? Ne vem, zdaj trenutno smo brez ministra oziroma to upravlja predsednik vlade, ki ob teh aktualnih nalogah seveda te ne bo mogel in mislim, da je zelo pomembno, kdo bo minister, ker skladno s koalicijsko pogodbo in z tem, kar je bilo do zdaj rečeno in tudi skladno s pričakovanjem v javnosti, mora biti zelo jasno opredeljeno te vlade. Ali je v resnici za javno zdravstvo, ali je za zasebno zdravstvo. Dilema je, mislim, popolnoma jasna. Vmes nekega mostu, nekega brvi, najbrž ni mogoče najti. Ne? In seveda tisto, kar ljudje pričakujemo, je seveda krepitev javnega zdravstva, kot nasploh se mi zdi, da je v prihodnje treba krepiti javno dobro. Ne? Ne samo na področju zdravstva, šolstva in tako naprej, kot govorimo, ampak tudi na urejanju prostora, na posegi v prostor in tako naprej, ker je potrebno če dalje bolj skrbeti za to, da bomo kot skupnost sposobni se soočati s težavami, ki so pred nami. Bomo vrgli še eno kost, ker v bistvu ne želite, tako se zdi, da ne želite biti kritični, pa mogoče tudi ni trenutek zdaj, da se kritizira vlada, ampak vendarle, kaj pa ljudje, s katerimi se je obdal Robert Golob, se vam zdijo prava izbira, njegov najožji krog? Veste kaj, jaz sem bil toliko let v politiki, da vem, da je zelo pomembno, kakšne ljudi si izbereš, ampak izbereš si jih zmeraj po svojem kriteriju. Ne. Nekoč, ko sem jaz bil še zelo mlad, vajenec, pravzaprav bi lahko rekel v politiki, mi je nekaj izkušen človek rekel, bil je takrat predsednik gospodarske zbornice, je rekel, sta dva politika. En izbira ljudi, ki so pametnejši od njih, ker vedo, da sami sega ne vedo, eni pa zbirajo manj sposobne od sebe, ker hoče biti najpametnejši. In to je kriterij. Jaz sem pač se ravnal po prvem in še danes mislim, da je potrebno okoli sebe imeti ljudi, ki so, če ne že veliko bolj, pa vsaj bolj pametni od tebe. V katero skupino sodi Robert Golob? Ne vem, on je zbral pa pač po svojem kriteriju. Sej, najbrž, kaj se vam zdi, da je zbral? Jaz teh ljudi ne poznam. Jaz s temi ljudmi delov nisem. Ne, njih ne poznam. Okay. Ne. Poznam, bi rekel, bolj sodelavke ali sodelavce predsednice države kot sodelavke predsednika države. Če pa mislite konkretno njegovo partnerko, jaz pač mislim, da ona ni sodelavka. To je nekaj, ne, nisem mislila na partnerko. Mislila sem na primer, ne vem, gospod Vesno Vuković, ki je ena najvplivnejših ljudi v Sloveniji trenutno. Ja, jaz njo poznam kot vplivna novinarko z Dnevnika, skupaj z gospod Ranko. Ranko se je kolega Suzana. Ne, ja. Tako, nisem bil prav srečen, če sem se soočal, če sem se soočal z njima kot z novinarkama, no, ampak to so bili drugi časi. Dobro, če se premaknemo mogoče na opozicijo, nekaj besed smo že spregovorili o tem. Trenutno na desnici poteka nekakšen načrt za povezovanje, pa tudi za vzpostavitev mogoče nove stranke. Kako ocenjujete te možnosti, da bi mogoče Anže Logar vendarle odšel
mogoče na svoje in kot nekakšen, ne vem, vzpostavil neko novo desno-sredinsko stranko, ki bi morda tudi vnovič omogočila vladanje Janeza Janše. No, jaz sem še, ko sem bil še predsednik, nekoč izjavil na podlagi pač moje ocene delovanja slovenskega političnega prostora, da Slovenija rabi žlahtno konzervativno stranko. Seveda sem bil takoj popljuvan, ne, in to se do zdaj zgodilo ni, pa še zmeraj pa mislim enako, da to potrebuje, ker je na desni strani prej bi se moglo govoriti o ekstremni desnici kot o desnem polu slovenske politike. Ne. Za Žeta Logarja ne morem reči drugače, kot sem rekel takrat, ko je bilo še v času kampanje, da je neiskren. Ne. In to se mi je zdelo nepošteno takrat v volilni tekmi prikrivati, mislim, svoj dejanski položaj in svoje dejansko razmerje z stranko, kjer je bil predsednik sveta stranke, ne vem, če je še zmeraj. Ne. On gotovo sposoben človek je, takih v slovenski politiki veliko ni, kakšen je njegov domet in koga lahko prepriča. Na podlagi spet ponavljam tega, mislim, tako kot jaz to vidim, neiskrenost je seveda druga stvar. To pa ne pomeni, da mora biti ni prostora za kakšno res stranko tega profila, kot o njej govorim, ki bi bila primerljiva z krščansko-demokratskimi strankami in ki bi imela nekaj več tega, kar je imel krščanski socializem pod krekom v Sloveniji in kar poznamo in kar je, mi rekel, na nek način tudi da, precej daleč od tega, kar kot svoj gospodarski ali gospodarsko-socialni program ponuja Nova Slovenija. Se pravite, menite pa, da Anže Logar ne bi mogel voditi neke žlahtne konzervativne stranke, torej? Če mu seveda bo dobil zadostno podporo, bo to lahko vodil, te sposobnosti ima. Tako kot jaz vidim, njegov problem je ali pa bo ljudi prepričati v iskrenost svojih namenov. Anže Logar in predsednica republike Nataša Pirc-Musar je znano, da komunicirata, pogovarja se z vsemi. Kako pogosto pa recimo vi pomagate z nasveti, sta še v stikih? Ja, včeraj sva se recimo srečala na tekmi košarkaški Slovenija Črna Gora. Sva se pozdravila, kako je, če je utrujena, drugače pa dvakrat sva bila z predsednikom Türkom, oba pri njej na kosilu v tem času, kaj to več kot pol leta, ne, drugače pa... Se strinjate z ocenami, da je nekdani predsednik Borut Pahor jemlje javno prezenco in da ga je preveč v javnosti? Ne, jaz tega ne vidim tako. Pač bivši predsednik Borut Pahor počne tisto, kar je počel zmeraj prej. Tu je... To pa je, da se nastavlja kamerom? Ja, sej ga najbrž tudi kamere vabijo, ne? Sej to je oboje stransko. Ne. Tako da ne vidim, da bi to kakorkoli posegalo v prostor delovanja predsednice. Ona je tudi že pokazala popolnoma drug političen obraz, kot ga je imel on. Je aktivna, se oglaša, se opredeljuje. Pravzaprav v vsakem trenutku lahko veste, kaj v kakšnem aktualnem problemu misli in kako se bo opredelila to, mislim, pravzaprav ni nobena težava. Pri njem je bilo to seveda zelo enigmatično v začetku vedeti, kako se bo opredelil. Potem pa to ni bilo več enigmatično, ker smo vedeli, da se ne bo opredelil. Ne? Ker je člen o omejitvah kandidature za predsednika republike dokaj pomensko odprt, se je tudi pri vas vedno dopuščala možnost, ali se boste po enem mandatu premora odločili za ponovno kandidaturo. Ocenjujete, da bi se lahko nekdanji predsednik republike Borut Pahor odločil za ta korak in nekako testiral ta člen? Ne verjamem, da so ustavodajalci takrat, ko so ta člen napisali, pač računali, da se bo tudi uporabljal. Ne. Možno seveda je, pri njem je seveda te možnosti tudi ne izključujem. Bolj bi bilo zanimivo vprašanje z
kakšnimi, kako bi rekel, argumenti ali bi dosežki svoje dosedanje politične kariere, ki jo tako rad poudarja, da je bil že vse, bi pravzaprav utemeljil to svojo ponovno kandidaturo. Takrat bo poteklo 5 let, odkar je pravzaprav nehal biti predsednik. Medtem je to druga predsednica, so druge razmere, so tudi drugačni odnosi in se, ne vem, če se z Instagramom bo dalo takrat te probleme reševati. No, mogoče se bo v tem času ukvarjal z akademsko kariero, ki jo je začel, kako vidite pa to? No, to je bolj vprašanje za doktora Jambreha, ki je prav sposoben takšnih akrobacij. V maju ste javnost zintrigirali s podbudo za razmislek o posvojitvi spomenika o samosvojitvi. Predsednik vlade Robert Golob ga je po dnevu ali dveh premišljevanja to vašo idejo posvojil. Se vam zdi že sama sestava komisije, kot so jo zastavili, nekak možnost, da se ta v bistvu nesoglasnja in razdvajanja pravzaprav nadaljujejo? In da ta spomenik ne bo služil temu prvotnemu namenu nekega združevanja? Več stavkov bi si izgovoril, če smemo o tem vprašanju. Meni se je ta ideja porodila, ko sem poslušal razprave o ukinitvi tako imenovanega muzeja osamosvojitve, posebej razpravo v državnem zboru in utemeljitev predlagatelja te izredne seje. Takrat se mi je zazdelo, da je pravzaprav v nevarnosti osnovna vrednota in osnovno sporočilo te slovenske osamosvojitve. To je enotnost, ki je bila takrat dosežena. Najbrž ne bo več, prej itak nikoli ni bilo, tudi ta trenutna zdaj za to nesrečo tega ne nadomesti. In da bi vendarle ta enotnost bila nekako ovekovečena v našem spominu, se mi je zdelo prav, da se postavi spomenik, da se postavi na prostoru, kjer je bila za svetovno javnost razglašeno dejstvo, da se je rodila nova država Slovenija, za svojo zastavo, za svojim grbom, za svojo himno. Ni pa ta moj predlog bil mišljen, da se ta spomenik postavi na mesto že tam obstoječega spomenika. Ne bom ponavljal to moje stališče, pač narod, ki je dovolj samozavesten in zrel svojih spomenikov, ne ruši, jih ne zamenjuje, ne premišlja pa o tem, ali jih postavi in kje jih postavi. In je mora biti sposoben živeti z njim, ker so vsi ti spomeniki so nekako odraz dozorevanja ali potovanja naroda skozi čas in prostor, v katerem je bil. Jaz tudi seveda ne tekmujem z gospodom Peterletom, da to se je to prvi domislil. Jaz ne vem, kaj sem z gospodom predsednikom Pahorjem o tem pogovarjal. Me pa veseli, seveda, če je možno se o tem dejanju, ki bi mu naj bil spomenik posvečen poenotiti. Ne vem, kakšen je sestav te komisije. Ne. Ampak ta komisija... Vsem je, recimo, bom naštela nekaj imen, se smo pisali v delu o tem, gospod Krkovič je zraven, potem poslanci Gibanja Svoboda, predvsem levo je sestavano, tako bom rekla. No, ta komisija ima itak nalogo pripraviti nek predlog za vlado, najprej po moje, in to sem tudi mislim, da že nekoč povedal, bi moral za postavitev tega zakona dobiti potem soglasje državnega zbora, oziroma jaz bi celo mislil, da je potreben zakon v postavitvi tega spomenika, če hočemo, mislim, da bo res ta njegova izvorna, to njegovo izvorno sporočilo prišlo v celoti do izraza. Ne mislim, da bo pot do tega spomenika enostavna, ker se bodo tu pač pojavljali vse delitve, ravno tiste, ki sem jih jaz s tem predlogom hotel preprečiti, sem se pa zavedal, mislim, da jih sam predlog ne bo preprečil, nekatere celo lahko poglobi. Ne. Tu so seveda različne ideje, sem dobival tudi pisma, mislim, da namesto spomenika bi lahko naredili nek nov muzej, celotne slovenske zgodovine, novo zgradbo in tako naprej, kar je seveda vse lepo in prav. Ne. Ampak seveda, mislim, zato je ta komisija, mislim, da bo pač pripravila nek predlog, ker so omenili gospoda Krkoviča, mislim, ni razlog, da ne bi v tej komisiji bil, ne vidim. Ne. On je le bil, mislim, človek takrat, ki je pravzaprav bil tvorec te, ne samo ideje, ampak kasneje tudi organizacije o manevrski strukturi narodne zaščite. Se pravi, ima vso legitimnost, mislim, da
je, kako bi rekel, govorec z svojim stališčem o tem in takšnem spomeniku in ideji, ki naj bi jo pač... Njegovo članstvo, vam lahko povem, razburja nekatere, ker so bile kar nekaj SMS-ov in odziva na to, v bistvu, kakšna je sestava te komisije. Mogoče še glede muzeja osamosvojitve omenili ste, mogoče, da bi bilo to tudi priložnost. Kakšno je bilo vaše stališče oziroma kakšno je vaše stališče glede tega združevanja? Bi vendarle potrebovali nek samostojen muzej osamosvojitve? Ne, jaz mislim, da je osamosvojitev je mogoče ta hip še zmeraj, tako bi rekel, najbolj svetel korak Slovencev na pohodu skozi zgodovino, ne. Ampak je vendar samo en korak. Se pravi, zgodovina Slovencev in tudi zgodovina prostora, na katerem živimo Slovenci, vsega daleč nazaj. In je zato prav, mislim, da je to v nekem muzeju tudi tako tudi predstavljeno. Se pravi, nekaj v nizu tega, kar nas je pripeljalo do tega trenutka, ko smo lahko rekli, zdaj se bomo pa potrudili, da dobimo svojo državo, tudi zgodovinski trenutek je bil takšen, da je bilo to mogoče, ne. In seveda zgodovina teče naprej, ne. Tudi to, kar je bilo pred 30 leti, je že zgodovina, to, kar se je zgodilo. Drži, ampak verjetno se lahko strinjate, da vendarle pa neko težo bi pa dali, recimo če, z imenom ali pa samostojno stavbo tem dogodkom, če bi dali muzej osamosvojitve. Ne mislim, da imena dajejo kakšno posebno težo. Vprašanje, kako gledate na to? Ne? Če mislite, da ste vi tvorec najbolj pomembne točke v zgodovini, potem seveda se vam zdi to popolnoma logično. Ne? Jaz mislim, če se postavim v kožo generalna majstra, general majster ne bi najbrž hotel imeti muzej generalna majstra ali pa muzej borbe za severno mejo. Njemu se je zdelo najbrž to popolnoma normalno, da je upravil to, kar je takrat oceno, da lahko naredi in da mora narediti. In jaz mislim, da tudi leta 90 in 91 je zelo velika večina Slovencev vsak na svoje mesto naredila tisto, kar je od njega bilo pričakovano in kar je mogel narediti. Ne? Ljudje so bili doma, ljudje so bili na položajih, eni so bili ministri, eni so bili v teritorijalni obrambi, eni so bili člani predsedstva, o katerem se ne govori več. Ne? Skratka, mislim, da je takrat vsakdo upravil to, kar je bilo potrebno. Ne? In še enkrat rečem, mislim, to je pomemben, ne? Mora biti, še zmeraj se nam bo zdelo in dolgo časa najbolj svetel trenutek slovenske zgodovine, ampak je vendarle samo en del tega, kot da ponovim, potovanja Slovencev skozi čas. Ste Prekmurec, prihodnji teden praznujete, oziroma praznujemo vsi, a ne? Ja, upam, no, da tudi vi. No, hotela sem vas nekaj drugega vprašati. Ne vem, če ste zaznali, pisali smo v delu, ne vem, že kakšna tematika je bila, da je tako kot Prekmurci, tudi Primorci. Jaz sem Primorka, imamo praznik, a ne? Praznik vrnitve Primorske matični domovini. Presenetilo me je stališče poslanca italijanske narodnosti, gospoda Žiže, da Italijani tega nimajo za svoj praznik. Bilo je sicer potem nekaj polemike tudi z strani nekaterih predstavnikov manjšine italijanske zobale. Kar pa bi mogoče veljalo nasloviti, pa je vprašanje, kako to, da recimo v Sloveniji ukinjamo dan spomina na žrtve komunističnega nasilja, hkrati se pa naši predstavniki ministrstva za zunanje zadeve hodijo klanjati bistvo temu istemu prazniku v Rim, kjer imajo dan spomina na fojbe in eksodus Italijanov iz Istre in Dalmacije. No, se vam ne zdi to tako šizofrena situacija? Gotovo. Najprej seveda v tem stališču jaz seveda razumem, da poslanec Žiža kot Italijan najbrž ne more deliti enakih čustev, kot jih delimo mi Slovenci, glede tega praznika priključitve Primorske. Kot poslanec in kot državljan te države pa seveda ta praznik mora spoštovati, ker mora spoštovati zgodovinska dejstva.
In predvsem mislim, da bi morala oba poslanca, ne, zdaj govorim načelno, ne, ki sta v državnem zboru, upoštevati, zakaj je v slovenski ustavi zapisano, da imata oba predstavnika teh tako imenovanih avtohtonih manjšin stalno mesto v državnem zboru, se pravi v najvišjem domu demokracije v Sloveniji. O tem pač govorijo neka zgodovinska dejstva in ta zgodovinska dejstva je treba pač pripoznati in z njimi znati živeti. To, kar me pa sprašujete v tej šizofreni situaciji, ta situacija je več kot šizofrena. Jaz bi rekel, je tudi nevarna. Ne. Glejte, mi smo preko našega najvišjega predstavnika šli na bazoviški šaht. Ne. Se pokloniti nečemu, kar je v skupnem sporočilu Zgodovinske komisije Slovenije in Italije. To govorite o Bordu Paharju zdaj, ne? Ja, ne. Nismo dočakali tega, da bi se italijanski predsednik prišel recimo pokloniti v gramozno jamo. Ne. To se mi zdi, to se mi zdi je, veliko... Ne, da se italijanski veleposlanik ne odeležuje praznika vrnitve Primorske. Ne, naš pa se. Naš veleposlanik pa se verimo tega. Ne. Skratka, ne. Mi nekako... Kot majhen narod ne kažemo dovolj samo zrelosti. Jaz nisem seveda za to, da živimo v sporu in da te stvari kar naprej prihajajo na dnevni red. Ampak, ko se odločajo za kakšno potezo, je treba vedeti, kaj ta poteza pomeni. Ne. In tudi po vseh teh letih, jaz sem da presenečena, ko sem to prebrala, nisem vedela, da v bistvu ta denar, ki je bil za Jezule na tem fiduciarnem računu, še vedno tam stoji, ne? Ni bila naša politika sposobna v bistvu zanje tega rešiti. Ja, seveda, ampak treba se vprašati, kaj to, da ne dvignejo tega denarja, pomeni. To pomeni, da ne priznavajo razloga, zaradi katerega je ta denar bil na tem fiduciarnem računu izločen, ne? Kaj pa po vašem mnenju pomeni to, da se politični vrh, če tisto leto ni državne proslave, v Prekmurju ne udeleži te proslave? Kakšen signal je to? Ja, za mene kot Prekmurca to ni prav spodbudno, ne. Ampak nasploh bi vam rekel, da se mi zdi, da je državnih proslav preveč. Zdaj govorim o 25. juniju. Ne. Državna proslava je samo ena. Ne. Drugo so lahko lokalne proslave, lahko so ne vem kaj, strankarske proslave in tako naprej, ampak državna proslava in dogodek je samo eden. In tam je seveda prav, da je predsednik države ali predsednica države, je predsednik vlade, da so ministri, da so poslanci. Ne. S tem se izkaže spoštovanje do tega praznika, ki ga pravzaprav, oziroma dogodka, ki ga ta praznik nekako opredmeti. Ne. Polemike o tem, kdo je bil na kakšni proslavi, koga ni bilo, kdo je bil na kakšni maši, zakaj ga ni bilo in tako naprej, se mi zdijo popolnoma odveč. Za državo je dovolj, da se reče, bila je državna proslava in na njej so bili vsi tisti, ki so tam bili. Tudi ta dogodek v državnem zboru je pomemben, ne, ampak to je vendarle dogodek, ki se ga spominja in ki ga obeležuje državni zbor. Ne. Na to njem ni bilo Roberta Goloba, ne, tukaj so bile polemike. Ampak ne vem, če je treba, da so vsi tam. Ne? To je vendarle državni zbor. Ne? Zdaj, predaleč bi mi to zapeljalo, če bi vam poskušal povedati, ker sem jaz to že takrat poskušal argumentirati, ko sem bil še predsednik, ampak seveda brez kakšnega upa zmage. Ne? Ker če je proslava namenjena proslavljanju nekega dogodka, ne, je to ena stvar, če pa proslava služi nekim drugim stvarem in spet iskanju razlik pa politikanskih obrekovanj, ne, potem seveda to več ni proslava in je daleč od tega svojega osnovnega namena. No, jaz seveda mislim, da je prav, da je takrat bil sprejet zakon, da se ti dogodki na nek način na državni ravni obeležujejo vsakih 5 let, ne. Takrat je res treba dati poudarek temu, da je to državna proslava. Ne. Ta proslava, ne, pa v Prekmurju ali pa na Primorskem ne more biti lokalna proslava. Je še zmeraj proslava te države, ki se spominja nekega svojega dogodka. Ne. In je seveda, da kdor takrat pač na proslavo pride, ne. Ni pa problem, če nekoga tam na tej proslavi ni. Važno je, mislim, kakšen poudarek in kakšen odnos do tega dogodka pač ljudje imajo.
Dobro, če se mogoče premaknemo nazaj na letošnje leto, na aktualne teme. Letos bi moglo biti po napovedi najvišjih vladnih predstavnikov leto reform. Se vam zdi, da je bilo to leto do zdaj morda zamujeno? Zdaj se bo verjetno fokus moral tudi preusmeriti, ne? Ja, gotovo bo ta ujma določila prioriteto te vlade, to izven dvoma, ne. Vsekakor bi pa tiste ključne stvari ne smele popolnoma izginiti z agende, ne, mislim predvsem zdravstvo, ne. Tudi na področju izobraževanja mislim, da je potrebno narediti veliko več, ne kot je narejeno zdaj, ampak kot je narejeno bilo tudi v prejšnjem mandatu, pri prejšnji ministrici in še prej nazaj, če gledam. Če je osnovno bogastvo naroda, kot je naš, znanje, potem bi moralo to znanje, način pridobivanja tega znanja, sposobnost ljudi, da pridobivajo sami znanje, biti velika prioriteta, ne. Zdaj, te tehnologije nove, ki prihajajo, z umetno inteligenco, ne, to je nekaj popolnoma novega, ne. Jaz moram reči, da se težko, pa večina pripadnikov moje generacije tu znajde, ne. In mladi ljudje so s tem danes pravzaprav rojeni, drugače s tem razpolagajo, ne. Sistem šolanja pa ni bistveno spremenjen. Jaz si pač dovolim to skepso, mislim, da tudi ta bolonjski sistem izobraževanja, ne samo v Sloveniji, po ne vem, če v Evropi prinaša kaj veliko dobrega, ne. Ampak dobro, to je pač moje mnenje. Mislim, da, kot ste rekli, leto reform, ne, reforme se pripravljajo, o reformi ne moreš govoriti, reforma je zdaj, ne. Po tistem principu, najprej skoči in potem reči hop, ne. Zato sem tudi rekel, ne, da mogoče ima ta vlada preveč front odprtih in se zato težko usmerja na tisto, kar je prioriteta in ki jih je treba določiti. Jaz bi tako rekel, ne. Manj je več. Se pravi, poudarek na zdravstvo, torej. Ja, na zdravstvu in na izobraževanju bi jaz rekel, ne. Jaz bi mogoče za konec še nekaj vprašala, pa ne mi reči, da nimate steklene krogle. Ne. Ta Tukaj situacija, nimam. no, Ja. vseeno, imate pa toliko izkušenj, da lahko na podlagi tega kakšen sklep potegnete ali pa razmišljate v določeno smer. Ta ujma, ki je prizadela Slovenijo, je zdaj sicer Slovenijo poenotila. Po naravni poti bo prišlo do nezadovoljstva, ker bo ljudje pričakovali pomoč prej, nekateri bodo menili, da so bili premalo in tako naprej. Ali je mogoče razmišljati v smer, da bo ta ujma v bistvu razlog in nezadovoljstvo, ki bo sledilo zagotovo, končalo politično kariero Roberta Goloba? Ali sem preveč črnogleda? No, ostanem pa pri tem, da ste preveč črnogleda, ne. Jaz mislim, da je to seveda priložnost. Zdaj, kako bo organizirana pomoč, kako bo koordinirana, ne, to je seveda vprašanje, od katerega je odvisna učinkovitost potem, ne, te sanacije, ki bo velika in ki bo ogromna, ne. Ne, zdaj pač neka izkušnja govori o tem, da te sanacije same ne more ti vlada, ne more voditi vlada, ne bi bilo pametno, da ustanovi nek štab kompetentnih ljudi, ne, ki bi v imenu vlade in za račun vlade, mislim, to sanacijo tudi In tega vodila. štaba naj ne vodi Robert Golob? Ne vem, jaz imam izkušnjo z potresom takrat v Bovcu in na Tolminskem, ne, ker najprej tudi, mislim, bila velika stihija in seveda na eni strani pričakovanja ljudi, na drugi realnost, s katero so bili soočeni, in potem se je tam formirala pisarna, ki je vodil, žal sem pozabil, kako je vodil to človek, ki je tam bil, ki je koordiniral to celo delo, ki je vodil ocenjevanje, veliko strokovno, katere stavbe so za obnoviti, kaj je za podreti, kje je postaviti, se pravi, na katerem terenu nove zgradbe in tako naprej. Skratka, ne, delal je to takrat za vlado, ne. In mislim, da bi bilo pametno, ampak to je moje mnenje, jaz se v operativo pač težko vtikam, jaz v operativi vladne nikoli delal nisem, ampak mislim, da vlada ob tem, kar smo govorili, da bi bila njena naloga, da vendarle ima neko kontinuiteto s tem, kar je zapisano v koalicijski pogodbi in kar so prioritete, ustanovi nek
kot še ponavljam, strokovno kompetenten, ne politično kompetenten. Politiko obnove bo vodila vlada, ampak strokovni del posla, od, bi rekel, čisto tehničnega do finančnega in tako naprej, mi pa seveda moramo voditi nek operativni štab. Obseg škode je tako velik, oziroma se prizadeta praktično tretjina države, da bi bilo pametno, da se to naredi. Kot rečeno, to je samo moje mnenje brez steklene krogle. Najlepša hvala vam za ta vaša mnenja in razmisleke. Bomo na tej točki zaključili. Vam pa hvala za pozornost in se vidimo prihodnji teden. Hvala tudi vam.